Evo ga, folk, pozdravljeni v novem videu. Danes delamo še en zanimiv challenge. V glavnem, da kar začnemo z videom, da ne bom predolg. Jedli bomo hlavno samo na črko B. Zakaj B? Zato, ker je pač B kot Beno. Moja začetna črka imena. Ne vem, zakaj bomo to snemali, ampak recimo, da bo zanimivo. Ker B tudi, ne vem, pa banana, bruni... banana brunice. To je že dost. Bom samo to jedel cel dan. Tako da ja. Tole bomo danes snemali, da vidimo, kako se bo izšlo. Po koncu tega videa pojdite me followat na Instagramu. Že zdaj, ko imate čas, se naročite na ta kanal, pa lajkajte tale video. Tako da gremo kar na video. Jaz bom kar že za začetek, zjutraj, ura je ne vem koliko, ker je nimam gor, ura je po mojem pol devetih, ne pol desetih, jedem pa zdajle pojesti eno banano pa nekaj brunic, ki jih imamo hvala bogu doma. Pol za naprej pa naredimo en update, čak. Bananen mahen pa brunic mahen. Stari, jaz imam brunice takrat. Nekdo jih ne mara. Stari. Za zajtrk. Čeprav kakšne ameriške palačinke z brunicami, pa banano ne je bilo slabo. No, v glavnem. Ja, tole pojemo, pol grem pa v Brezce, ker imam nek sestank. In pol... Burek! Burek lahko jem. Ok, prosim, šli po burek, da še tisto pojem. Ok, zdaj skočimo v trgovino si kupit nekaj za jest. Na B. Da vidimo. Jaz bi en burek kutim. Evo, imamo burek siru. O moj bog, ja. Belvita, to vela. B. To vela. To fucking vela. Belvita, ok, super, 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 to imamo. Ja, stari, bueno. Trije so stari, sem pakirani. Sem tri pojel. O ja, Barney. To je isto nam bez stari. Ajde. Jo, kaj si imel. Veš, koliko časa že tega nisem jel. Zdaj ne vem, ali bomboni se štejejo kot bomboni skupi. Ali kaj? Bobi palčke. Ok, bobi palčke. Če mene vprašaš, to vela. Ker je bul. Ne, se ne, ne smem, fuck. Za pit ni nič na B. Tle sem v šparu in če bi imel kdo, bi imel špar za pit. Pač nekaj na B, ampak tudi ne vem, kaj bi bilo na B. Danes bomo samo vodo pil, očitno, samo vodo. Nije nekaj druge. Kupili smo burek, skutin, bueno, tri pake, belvito, bobi palčke in pa barnije. Pač jaz ne vem, ne vem, kaj je to. Ampak ne vem pa, kaj bom pa zakosilo jel, ker to je vse, kaj sem najdu, pač od hrane na B. Ne vem, kaj bi šlah. Bograč! Zdaj bomo pojedli. Burek, skutin. Eni reče tem sirnica, ampak danes bo, ampak danes je burek. O, nice. Ne vem, zakaj so tukaj dvignili ceno tega bureka v šparu. Kot dve let nazaj je bil euro 20. Jaz ne vem. Ampak to je božansko. Kaj češ boljšega kot dober burek? Ne zjebavljam se resno. Borovničke, borovničke. Malo vode. Kam sem dal zdaj borovnice? Stari, kaj nisem dal ven? A tle so, ok. Kako mi rdeč nos zdaj. Dobre so. Borovnice moraš z užitkom jest. Tako kot Red Bull. Red Bull ne smeš eksat nikoli. Da vrazničeš za kak video ali pa nekaj. Drugač pa... Vedno počasi, da ga z užitkom ješ, da ga z užitkom piješ. Veš, več ne znam ješ. Okej, tega ne nisem jedel pa že, mislim, da preveč časa. Čaki. Po moje mene 3-4 leta, sigurno že. Po moje, na zadnje, ko sem jel, sem isto imel za nek challenge za jest. Da vidimo. Dobre. Pa kaj že ni več. Nikoli ne uganete, kaj sem šel iskati. Lej, stari snegec spada. Veš kaj pa jest? En bueno bom pojel. Napiš, kaj imaš rajš. Bel bueno ali črn bueno. Ne vem, kak je pri vas, ampak najbolj beden feeling je, ko pada sneg, ampak se nič ne prime. Dobro, se je tudi ta sneg, ko zdaj pada. Res pada minimalno. Zdajle smo se z Nino odločili, da gremo na burger, ker to je edina jed na B-ku. Glavna jed, da bi jo lahko jaz jel, da ne jem samo sladkarije pa to. Bom še malo več feta dal v sebe. Pač lej, pazim se skus, kaj jem enkrat za video pa lahko. Tako da zdajle gremo v Krško na burger.
tako da ja. Evo ga zelo gledamo po burgerje. Ok, presežem, tle imamo najboljše burgerje v Krškem. A si ti Juicy Lucy? Zato ker tog ju... ok. Ej ne, to je edina hrana, to je edina hrana koja lada sjem. Ok, evo, burgeri su ready. Nina si vzela še krompirček. A, djelam što je luno. En krompirček pa lahko, ne? Bej! Nisi. Ok, v glavnem tole burger bomo zelo pojeli, pa imam pa urejanje videa naprej. Pa, moram ga objaviti, pa zdaj še tega novega zeditati, ker imam danes malo več časa za to, tako da ja, ful dobro. Pa tle imam kremo, sem se navazil za tomu zelo in zgleda, ko sem si zobno pasto, ampak dobro, nima veze. Če to ne zgleda dobro, stari. Pojedli smo vse, lepo smo zmazali, zdaj pa razpalimo en trening. Ma, se nisem pojel zdaj tako 5 minut nazaj, 1 uro nazaj smo jedli, smo z Nino pojedla. Tako zelo naredim še en hiter trening. Vreden ab workout na hitro žgem. Tako da ja, likar sem objavil nov video, zdaj pa tuš. Pol pa urejati nov video, pa pojest še tist barni pa bojeno pa to, kam imam še to pojest. Ok, stuširali smo se. Zdaj nam pa preostane še en barni. Bobi palički pa je bojeno še. In to je to, vreden kam dom sjedel. Se ure nekaj čez 7. Vreden bom šel danes malo prispat, da ne bom lačen šel. Se sem pršel nekak skozi dan, ampak bar mi je šel. Ok, naslednje je bojeno. Danes smo slabo jem. Tako damo enega njeni. Pa. Še bil bojeno? Ja. To me danes rešuje. Brokoli bi lahko, ampak tam je zraven brokolija. Tam sem brokolijo. Bedro. Bedro. To je piščanec. N, kaj bi lahko na N? Nugat. Nič. Nutella. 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 Nektar. Sok bi lahko pila kjerkoli. Napolitanke. B, bar kafe. Kavo bi lahko. Kavo pa nisem danes pil. Kaj še na N? Ok, ajde, gremo na A. Avokado, ananas. Kako je drugače težko to? Nektarino bi lahko pila. Nektarino. Nikotin, labi kadila. Namaz. Ok, medtem. Ko bomo urejali video, imamo pa tukaj še popi palčke. Aha. Pač imamo vse tukaj dobro, zaradi tega, ker sem ful lačen. Majka. Kaj bovi palčke zmanjkali, jaz sem spet lačen. In ne vem, kaj bi jedel, imam še one belvita piškote. Razen, če gremo z Nino še na en burger. Gremo Nino? Te piškote bomo pojedli in to je to. Situacija je sledeča. Mi smo včeraj tak hitro zaspali. Res hitro smo zaspali. Sploh te piškoto nisem pojel, ampak sem sam legnil in me je zmanjkal. Tako da v bistvu mi je ratel zdržati cel dan, da sem jel sam hrano na B. Zanimiv challenge, ampak ne vem, sam slabe stvari sem jedel in ni bilo tako dobro. Smo pa preživeli. Tako da to je to za ta video, upam, da je bil všeč. Ne pozabite se naročiti, pa lajkajte tega videa. Pa se vidimo na naslednjem. Peace. Moj Instagram je Beno Kunš, če mene followate. Čus.